Letno energijsko sporočilo za astrološko znamenje Devica za leto 2017. Drage device, dragi devičniki, lep in prijazen pozdrav. Čas je, da se sprehodimo skozi vaše leto 2017. Kaj vam namenjajo energije? Kakšno bo vaše leto 2017? Pravzaprav naj vas na začetku vprašam, kaj si vi v resnici od svojega življenja v letu 2017 želite? Kaj je tisto, kar želite za sebe? Vsekakor in vse najboljše si želite sami za sebe. Pa mi povejte, dragi moje device in devičniki, zakaj potem takšna žalost, zakaj potem takšno razočaranje? Namreč v mesecu januarju boste obračali hrbet vsem, ne samo sami sebi, ampak tudi vašim najbližjim, pa tudi ljudem, ki vam dobro hočejo. Nikar ne bodite trmasti, nikar ne ostrajate pri nekih svojih vzorcih in pri nekih svojih razmišljanjih, ko pa vendarle je dobro, če poslušate tudi, kaj vam želijo drugi povedati. Kajti veste, ljudje vam želijo dobro, v resnici vas imajo zelo radi, samo vi ste tisti, ki imate morda sami do sebe nekoliko prevelike zahteve. No ja, poglejmo še malce naprej, tudi februar in marec bo za vas kar takšen dokaj naporen čas, kajti še vedno boste nekako silili z glavo, zid, da se tako izrazim. Še vedno boste nekako hoteli delati na svoj način, po svoje in od ljudi boste bistveno preveč zahtevali in želeli. Veste, to se vam na daljši rok lahko negativno obrestuje. Prav je, da začnete z drugimi ljudmi tudi sodelovati. Ni potrebno, da vsako stvar opravite vi sami. Že res, da ste vi najbolj natančni, da vi najbolj veste, kako se stvarem streže, vi najbolj veste, kaj pravzaprav želite v določenih situacijah, pa vendarle dajte priložnost tudi drugim ljudem. No in poglejmo, v naslednje 3 mesece pravzaprav pomladno obdobje bo za vas čisto krasno in čisto lepo, le pri denarju se bi vam že znalo v aprilu mesecu kaj hitro zaplesti, kaj ti potrebno bo dati denar od sebe. Je že pač tako, vi radi služite denar in radi ga imate, vendar pa malce težje ga dajete od sebe. Je pa tako, finance tudi morajo krožiti, saj veste, denar pride in mora tudi oditi. So določene stvari, ko je potrebno oddati tudi od sebe, da se nam bo potem v izobilju vrnilo. In tako se vam bo nekje v aprilu mesecu dogajalo, radi bi imeli nekaj, pa po drugi strani se vam bo škoda zdelo zapravljanja. Lejte, drage device, nič ne boste pretirano zapravili, kajti to, kar boste vi v aprilu mesecu uložili, to se vam bo v izobilju v jesenskem času povrnilo in celo še prej, tamle v poletnih mesecih se vam že obeta lepa finančna injekcija, pozitivna seveda. No, maj mesec bo za vas mesec mladosti, mesec ljubezni in skratka boste se počutili kar se da dobro in imeli boste občutek, kot da je ves svet vam položen pred noge. In ali ni to krasen občutek? Drage device, dragi devičniki, in predno nadaljujem, vas povabim, da obiščete spletno stran divinacija.si. In če imate kakršnokoli vprašanje, torej pošljite nam svoje vprašanje preko SMS sporočila in kar se da hitro, boste prijeli tudi potrebne odgovore. Še posebej vse tisto, kar vas zanima za leto 2017, povprašajte in izvedeli boste. No, zdaj pa poglejmo v naslednje mesece, kakšna bo pravzaprav vroče poletje. Vroče poletje bo za vas res takšno zanimivo, zabavno. Na začetku sem že povedala vam malce prej, da se bo na finančnem področju za vas nekaj odprlo, prišel bo denar, torej obrestovalo se vam bo tisto, kar boste v mesecu aprilu dali od sebe. Boste pa tam nekje v vročem poletju nekoliko slabše razpoloženi, imeli boste občutek, da vam je nekdo obrnil hrbet. Veste, še enkrat poudarjam, že v samem začetku leta boste zelo razočarani, boste imeli občutek, da vas ljudje puščajo na cedilu. In zdaj se vam bo spet dogajalo, tudi v poletnem času, da boste spet imeli občutek, kako vam nekdo želi škodovati. Dragi moji, nihče vam nič ne bo hotel slabega. Vi ste tisti, ki morate začeti sprejemati
določene situacije in določene trenutke in se zavedati, da so stvari postavljene ne samo tako, kot vi zahtevate, ampak da je potrebno na stvari gledati iz večjih zornih kotov in da je z ljudmi potrebno sodelovati. Kajti, če boste sprejeli te odločitve, da boste začeli bolj sodelovati z ljudmi, drage moje devičke, boste videli, da se boste predvsem vi dobro počutili in na vse zadnje tudi razbremenili se boste. Kajti, zadnji trije meseci leta 2017 bodo za vas še posebno pomembni. Ne samo, da boste izredno veliko delali, tudi nad sadovi svojega dela boste več kot navdušeni. Z veseljem in z ljubeznijo in s hvaležnostjo boste gledali na prehojeno pot. In vendarle, ta pot bo takšna, da jo boste morali malce deliti z drugimi. Kajti spoznali boste, čeprej ne, pa v zadnjem trimesečju, da sami vsega resnično ne zmorete in takrat boste razumeli, da je potrebno delo razdeliti tudi med druge ljudi. In takrat se boste na nek način tudi osvobodili in ob koncu leta boste spoznali, da pravzaprav je življenje resnično tako čudovito in da se vam toliko lepega je zgodilo in da so bile vse tiste ovire, s katerimi se boste srečali v nekaj mesecih preteklih, pravzaprav popolnoma odveč in da ste sami sebi po nepotrebnem naredili takšne negativne vibracije. No, predno se poslovim, drage moje device, pa vas želim povabiti, da obiščete spletno stran spoznajsebe.si, kajti vem, da si za sebe želite veliko več postoriti. Torej, spletna stran spoznajsebe.si je prava stran za vas. Toliko za enkrat, drage device, dragi devičniki. V resnici, če pogledamo v celoti, je za vas leto 2017 pravzaprav lepo in pozitivno leto. Zato vas prijazno povabim. Dajte, bodite tudi vi pozitivni in smejte se in veselite se vsakega trenutka, ki vam je podarjen. Device in devičniki, vso srečo!